Dobrodošli na spletni strani sodobnega transportno-logističnega centra Štempihar Transport. Z najnovejšimi vozili Euro 5 opravljamo vse vrste prevozov, od volumenskih transportov do manjših zbirnih pošiljk in izrednih prevozov. Imamo lastno skladišče in prostorno parkirišče. Naročniku prevoza nudimo kvalitetno opravljeno storitev in prisegamo na strokovnost in fleksibilnost osebja ter točnost pri dostavi. Z nadzornim sistemom GPS spremljamo vožnjo in lokacijo naših vozil. V transportno-logističnem centru Štempihar Transport v Šenčurju je urejena sodobna tovorna avtomatska pralnica, namenjena tudi zunanim uporabnikom, ter non-stop Shell dizelska črpalka. Zagotavljamo tudi servis tovornih vozil. Vse pod eno streho, Štempihar Transport, obrtno poslovna cona Šenčur, 04-201-6060.